finančno ozaveščen sem v bistvu že od vedno. Denar mi gre dobro od rok, dobesedno. Ne da nimam, vse ga imam, sam ga dam. Lak bi šparil, sam pa bi bil doma, pa fork mi ne bi maril. Pa da plačam celo rundo samo, ko rodi se sine. Ono dvakrat lajfu, pa še te boge spomine bi odnesel un po ceni šprice. Nisem taka mona. Varša ne bo žaren, sam mi bomo suvinjona. Varša ne bo žaren, sam mi bomo suvinjona. Res mi nite svine, da bi gledal na vsak cent. Pa zarad parkirnine gaziš čez vsak moment, zato kad ti tako skrbno paziš, da bo zdaj res treba krent. Da ne bomo dal še tiste štirkovance noto kase, pošti nekje sred saj zbogajo tovsta mes klobase. Dej ostan pored doma, pa zakopaj se v podn. Ni nek angažma, je pa kar ugodn. Za vse, ka bi tako po ceni radi potoval, pača ne bo žarnica, mi bomo pa prespali. Ne spoznam. Sam še nisi banka, kaj si kupiš Audi, da pol nimaš za putanka. Pa v zuni super zgleda, ja, sej fajn, sej neč te rečem. Sam jaz osebno bolj na Aston Martine učmečem. Ker če se že ven mečemo, posedejmo fajn. Varša ne bo žarnica, ti pa nabav kombajn, pa in odšpene, pa fasade plave, sive, pa rdeče, da na celo selo tvoja kup. Ba, ba, ba. Greš pa noče z vrata opet na hladne ploščice, pa špego nit ne veš, s katerim luksuzom bi najprej si postregal. A bi paro radiatorje, a luč ali pa lastnika. Noter temo hladno, pa lepo pa ko slika. Gospodje, če se tikamo, ostanete v srajci. Vaša ne bo žarnica, za goste pa za hajci. Vaša ne bo žarnica, za goste pa za hajci. Tud za cote škoda denarja, sej ne rečem, sej nikaj. So mogoče vsakih par let si pa le kak film poglej, kaj se nosi, poleg tebe. Da ne boš na vsako stvar pršil v tistem iste gvanti, ko je bil že lani star. Nisem akli, boga me, da grem včasih v trgovino, tak da res ne veš, če sem zadet pijan ali imam steklino. Da imam pa 20 tisto isto šekasto mont bundo, pača ne bo žarnica, bom jaz sredal za rundo. Pača ne bo žarnica, bom jaz sredal za rundo. Lak bi imel sem dva kolega, pa še to, kaj smo sosedi. Prešparaš še na benzo, ja, lak bi bil tak dedi. Pa na rojstne dneve nosil bombonjere od Božiča. Pa bone za Mercator, zavite v tono kiča, da bo zgledalo fino fajn, kot da smo ljudje v like. A bone za 5 evrov moš doštukat že za čike. Sem to, ti je tak folk, kdo je kak je vese. Ne odpušča, on optimizira delovne procese. Ne vrčuje on to keša, on ga plemeniti. Ma eno slojni skret papir po vsako jutro prst uriti. In zdaj je kao njih poslušat, kak je treba delat odgovorno s narjem, kot odgovorna oseba, da ne boš na koncu meseca nari že po cupu. Pača ne bo žanca, mi smo že itak v pufu. Pača ne bo žanca, mi smo že itak v pufu. Tomaž Zevnik, dame gospodje! Še ga tako šparaš, pa ti danš zadnjih zakruli. Zato je treba biti cel cajt na pozitivni nuli. Itak veš, da če ti da usoda danes za zaspat. Nikdar ne ošel tvoj denar tam, kam si hotel ga poslat. Denar ti skrego bo familijo, bolj kot če pustiš jih suhe. Itak nočeš za zanamce imeti skregane lenuhe, lak si kao dobrodelen, da se mal pokažete. Sam bi rekel MK, komu se vi lažete, lak plačaš svoj pogreb. Ne vem pa kdo to hoče, nit ne vidiš, da vse pride, nit ne vidiš, da vse joče. Sam vi to vse že veste, kaj će vam je spravit, varša ne bo žarnica, dejmo mi na zdravi.